Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Robert Golob še vedno ni odstopil, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Fant od Tine je, kot priča tale ekskluzivna fotografija, obiskal odhajajočega ameriškega predsednika. Tema energetika beri drugi blok jedrske elektrarne Krško. Medtem nas je Tina obvestila, da se je pridružila zavezi nič odpadkov. V čigavem imenu? Kakšnim pooblastilom? Nam vlada Tina ali more biti vendarle njen fant? Vprašanje je, kot bi rekla predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič, seveda retorično. Sedaj pa se lotimo 26. oddaje okrogle 8. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali kulturna revolucija ali revolucionarna kultura. Kdo ali kaj smo sploh še Slovenci? Ministrstvo za kulturo med drugim financira oglase za plačljivo pornografijo na spletu. Kako oblast vidi naš Slovence, nam bo povedal naš stalni komentator Janez Zupan alias Konzerva. Janez, toplo pozdravljen v Faktorju. Živjo, dober večer. Najprej naj povem, da bi se nama danes v oddaji moral pridružiti tudi Darko Mršič, ki pa je bil zadnji hip žal zadržan oziroma je moral nujno odpotovati v Bosno in Hercegovino, tako da mu z Janezom želiva vse najboljše. Darko, drži se. Janez, tako da bi bil Darko tu, ne, se bova delala. Zdaj, kako ti vidiš recimo aktualno oblast? Misliš, da imajo nekak cilj kulturno predrugačiti Slovenijo? Vemo, ne, že ko so prihajali na oblast, so obljubljali, da bo vse drugače. Zdaj je že več kot polovica mandata mimo, pa me zanima tvoje mnenje, recimo so pri tem uspeli, so uspeli spremeniti Slovenijo, če da, na kakšen način? Če ne, zakaj ne? Ja, Slovenija se precej spreminja. Sicer se je spreminjala že, oziroma se spreminja že na nek način ves čas, ne, tako kot se vse te zemljsko minljive stvari spreminjajo, ampak vendarle, toliko, kar se spreminja v zadnjem času, je težko pripisati zdaj neki taki klasični poti recimo nekega življenja v neki državi, ampak je vendarle so tukaj neki torej vzvodi, ki zadevo pospešujejo. Seveda lahko se vedno sprašujemo, ali jo pospešujejo v dobro ali v slabo smer, kam gremo oziroma kaj se krepi, kaj se ne krepi, kateri inštituti recimo se krepijo, kateri nazadujejo. In to so tiste pravzaprav prava vprašanja, ki si jih je treba zastavljati. Ne? In v tem kontekstu, ne, sej, to smo že velikrat tudi v tvojih oddajah komentatorji povedali, da vendarle najbolj, kar se je spremenilo v tem mandatu, je to, da so inštituti v smislu ala, ne vem, predsednik državnega zbora, predsednik države konc koncev, predsednik vlade, policija, pravosodstvo, da je še dodatno izgubljal neko kredibilnost v smislu tega, da še manj verjamemo ljudje in še manj zaupamo, da bodo, če bomo vključeni oziroma če bomo pod procesi te nekih inštitutov, da bomo obravnavani kot recimo temu enakovredni, polnopravni državljani Republike Slovenije. Tako da se mi zdi, da predvsem to, no, predvsem razpad vsega, kar na nek način je tisto, kar tvori na konc koncev našo državo, ne, pa seveda vse ostale države tudi, ampak v Sloveniji se soočamo s temi problemi. Ja, Janez, si se ti kdaj mislil, da bomo doživeli, da bo Ministrstvo za kulturo v okviru projekta odkrito na spletu pač sofinanciralo oglase za pač pornografsko profil, OnlyFans profil, ne, kjer pač dobimo plačljivo pornografsko vsebino? Človek si lahko, ko pogleda gospo ministrico oziroma pogleda, ko jo posluša, ko nekako spremlja njeno delovanje kot ministrica za kulturo, si lahko misel marsikaj, ne, in te načeloma res čist nič ne sme presenetiti. Tako da,
A zdaj to lahko preseneča ali ne? Jaz mislim, da ne. No. Jaz mislim, da je to neka pot, ki je začrtana v tem smislu teh progresivnih agent, recimo, ki so se začele že v prejšnjem stoletju, recimo, in samo še dodatno se zajedajo v neke te tradicionalne apostolate, ali kako bi temu sploh rekel, družbe. Ne? Tako da, ne vem, če si opazil, recimo, ne, jaz sicer zdaj nisem pogooglal tistega zavoda, ali kaj je že, ko tudi z napol pornografskimi vsebinami, gledališkimi predstavami, na mednožjih si repo strgajo in tako naprej in tako nazaj. Pa še druge stvari, neki blazni neki ekscesi, ki so seveda vse namenjeni temu, da reflektiramo našo spolnost, da reflektiramo našo ne vem kaj, ne. Pa vendarle ekscesi v tem skoraj pornografskem smislu, tako da se mi zdi, da nas nič ne more presenetiti in nič ne more presenetiti. Nad ničemor ne smemo biti pretirano začudeni, no, tako rečem, čeprav seveda. Vse to je toliko bizarno, da človek sploh ne ve, kaj bi rekel. Ja, zdaj, Janez, načeloma ne, imamo v bistvu, bi rekel, situacijo, ki je dost specifična, ne? Ne samo v Sloveniji, ampak tudi širše po svetu. Ne? Recimo, ne vem, pač lepa mlada dekleta danes lahko živijo in to pač bogato živijo zgolj od objave, recimo, svojih fotografij na spletu. Ne? Kako ti misliš, da to vpliva na recimo mlade generacije? Ne? Se veš, nas so še učili, ja, treba je hoditi v šolo, se pridno učiti, da boš prišel do izobrazbe, do poklica in tako naprej. Ne? Danes vidimo, da v bistvu obstajajo mnogo krajše poti do nekega pač, bi rekel, boljšega gmotnega stanja. Najprej potrebno vedeti, da to gmotno stanje je namenjeno samo nekaterim, ne? Torej izredno izboljšanje. Ne? Večina stvari, ki se dogaja na že omenjenem, torej, ki si ga omenil o OnlyFansih, večina jih izredno malo zasluži s tem, ko so na OnlyFansih. Vedno je tista krivulja, torej, da ne vem, 1% ali pa 3% dobijo toliko, kot pol vsi ostali in potem se to razpolavlja. Ne? Tako da tukaj je prva stvar, ki zavaja v nek tako imenovani hiter zaslužek, a ne se danes cel kup tega, ne se tudi ne vem, trgovanje z nekimi kriptovalutami, vsi obljubljajo ne vem kaj, pa pol na koncu vidiš, da če res nimaš na nek način sreče, da si lahko precej na suhem tudi s tem. Ne? Tako da je pa, ne, tako kot ugotavlja recimo Jonathan Haidt, to je ta ameriški mislec, in ki zadnje čase se precej ukvarja s tem, na kakšen način družabna omrežja vplivajo na mlade. Medtem, ko smo nekaj časa nazaj ugotavljali, da predvsem mladi fanti imajo zaradi tega težave danes, ne, te raziskave kažejo, da imajo težave, torej samo podobo, težave z raznoraznimi psihičnimi težavami in tako naprej, da imajo mlade punce. Ne? Torej, tiste, ki se na nek način želijo potrjevati skozi ta omrežja, ki na nek način svojo samo podobo gradijo skozi to, koliko lajkov bodo dobile, na kakšen način se bodo, ne vem, odzivali sovrstniki. Tukaj ne govorim seveda samo o fantih, ampak govorim predvsem ali pa mogoče najbolj tudi v samih puncah, ne? Kako se med sabo gledajo, kaj si polajkajo, kaj si ne, kaj si objavljajo koncev. In tukaj je potem iz tega izvira predvsem nekih takih psihičnih težav, ki so mogoče na nek način trenutno še relativno, kako bi se rekel, neidentificirane, pa vendarle se mi zdi, da vedno bolj prihajajo časi, ko bodo tudi te se izražali tudi v odraslosti teh punc in potem postanejo seveda tudi mečkan bolj viden problem celotne družbe, ko imamo neke napol funkcionalne ljudi, ki ves čas potrebujejo neko strokovno pomoč, mogoče celo pomoč nekih medikamentov ali ne vem česa, ampak skratka neko stanje, ki ni ugodno. Ne? In tako, kot si začel, ne, te obljube tega zaslužka ali pa tega, na kakšen način boš prišel do denarja, pa na kakšen način se lahko uveljaviš v nekih hierarhijah, to so precej destruktivne metode, ki seveda mogoče za nek majhen procent vplivajo, da lahko zaslužijo na ta način, ampak vendarle večji procent pa ne, pa seveda tudi vprašanje je, kaj
kar pa lahko mogoče pol v drugem delu bolj predebatirava, kaj se zgodi s tem, ko na tak način se izpostaviš in na tak način gradiš neko svojo podobo v javnosti. Jaz se to sem te hotel vprašati, ne? Če motiv ni denar, če ni tu dejanskega zaslužka, saj pri veliki večini, ne? Če sem te pravilno razumel, odkot potem motiv, da se to dela? Ali je to celo mogoče na nek način izgovor, a ne? Da pač imaš nek razlog, da zakaj je to vrstne fotografije golote ali pa nekih intimnosti, v končni fazi tudi spolnih odnosov, posnetke in tako naprej, objavljaš. Ne, jaz mislim, da bi se zavajal v smislu tega, da to kao delam zaradi denarja, ampak da je dejanski vzgib tak. Torej, mladi si želijo na lahek način zaslužiti, vidijo, v kakšne službe hodijo njihovi starši, mogoče to so predvsem nek srednji, nižji srednji razred, ki hodijo v službe od sedmih do treh ali pa plus še, a ne, seveda plus, a ne, brez odklopa ali kako že rečemo danes. In vidijo, da jim tak sistem ne bi ustrezal, da jim tak sistem bi neko, na nek način svobodo pretirano prikrajševal in zato se pol odločajo, zato dejansko zaradi zaslužka. Ne? Je pa potem razočaranje toliko večje, najverjetneje, ko do tega zaslužka ne pride, večina ne pride. Ne? To, seveda, to je kompromis. Ne? Slekla se bom zato, da bom nekaj zaslužila, kljub temu, da mi ni kul, da se slečem, ampak dobro, to, da bom nekaj zaslužila, je pa fajn. Ne? In potem imaš pol te ekscese od tega, da se samo sleče, seveda, do še marsičesa drugega. In sem prepričan, da tudi na neki način relativno, kako bi se temu rekel, recimo lahko rečemo nesrečno življenje. No? Ja, zdaj je vprašanje, ne? Glede sreče, a misliš, da lahko, preden si vzamemo krajši premor, Janez, ta neka hipna zadovoljitev, neke potrebe po sreči ali pa neka samoizpolnitev preko nekih ogledov, neke potrditve v javnosti nadomesti pač neko dolgoročno srečo, da tako rečem? Ja, seveda, da ne. Ne? Hipna, vedno je tako. Ne? Hipna sreča nikoli ni vzrok potem dolgoročne sreče. Ne? Zato so te študije, ki se tudi delajo v zvezi s tem. Torej, hipna sreča je sreča, ki na nek način nagovarja druge receptore, kot jih nagovarja potem to, če se trudiš za nekaj, da boš potem žel, recimo temu, neke dolgoročne rezultate in dolgoročni rezultati prenašajo srečo. Ne? Ker včasih srečo tudi mačka narobe obračamo, a ne, sreča ni nekaj, kar iščeš pa najdeš, ampak je sreča nekaj, ki se skozi nek smisel, ki ga v življenju na nek način skušaš utelesiti, skušaš udejaniti, potem je sreča rezultat tega. Ne? Ni da lahko nekje, tako kot rečejo, sreče ne moreš kupiti, recimo. Ja, razumem. Prav, predlagam, da si zdaj znamo o krajši premor, ampak ne nama uvid, gledalke, gledalci se vrnemo po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, kako revolucionarna je v resnici oblastna kultura. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami je še vedno naš stalni komentator Janez Zupan alias Konzerva. Pogovarjamo pa se o tem, kako revolucionarna je v resnici oblastna kultura. Nocoj bi moral biti z nama sicer tudi naš stalni komentator Darko Mršič, ki mu v tej priložnosti želiva vse najboljše. Janez, zdaj, aktualna oblast, ne, se zelo trudi, pač, da bi spremenila Slovenijo, da bi na nek način, bi rekel, jo ukrojila po lastni podobi ali pa saj po lastni predstavi o tem, kakšna bi Slovenija morala biti. Pa me zdaj zanima tvoje mnenje, odkot misliš, da izhaja ta neka potreba, ta neka želja potem, da je treba Slovenijo spremeniti. Ne? Sej, če pogledamo v končni fazi, opcija, ki je trenutno na oblasti, je bila veliko večino časa na oblasti po osamosvojitvi. Slovenija je taka, kakršna je, že kar nekaj časa, ni videti, da bi v družbi zdaj bile neke blazne ali želje po spremembi ali pa neke velike razlike, ne, ki bi bile nepremostljive in tako naprej. Pustimo pač strankarsko politiko, ampak to je značilno za vse normalno razvite demokratične države, a ne, da imamo različne politike. Odkot po tvoje torej ta neka
gleda, kar notranja potreba po nekem predrugačenju družbe. Ja, mislim, da to izvira iz nekega notranjega vzgiba. Torej, tukaj ni, seveda, ni trenutna oblast izjemna v tem oziroma nekaj posebenega v tem kontekstu, ampak torej, ta notranji vzgib nas vendarle ves čas spodbuja k temu, da bi bili boljši. Ne? Ni tako, kot pravi naša osmomarčovka, da smo v redu taki, kot smo, da smo super, da smo fajn, ne glede na to, kakšni smo, taki, če smo taki ali pa drugačni. Je vse ok, se mi zdi, da je to čisto napačna antropološka analiza tega, kar se dogaja skozi celotno zgodovino in kar človek pravzaprav sploh je. Tako da to je nek notranji vzgib, torej spremeniti stvari na bolje. Ne? Potem pa seveda pridemo do tega, kaj je zdaj bolje, ne? Oziroma nekako vsak skozi to svojo lastno prizmo nekako poskuša neke stvari poboljševati. Ne? In včasih se zgodi, da nekateri poboljšujejo na slabše. Ne? To, kar se nam recimo dogaja danes, ne? Ker ni vedno manj je pa v družbi neka samorefleksija, torej vsak na nek način, tako kot je povedal Janez Burger in so ga objavili v nekem dnevnem časopisu, vsako prase rije zase je napisal, je izrekel. Ne? In to je to, ne? Vsako prase rije zase in potem ni neke samorefleksije o tem, kaj pravzaprav si na nek način če so tisti tvoji vzgibi k temu poboljševanju, torej pot v peku, torej tlakovani dobri nameni v peku, so tlakovani res v neko boljšo prihodnost. In tukaj potem pride do teh diskrepanc, zakaj se nam dogaja danes to, kar se nam dogaja. Ne? Vse, ko poslušamo različne politike iz ene ali iz druge strani, vsak na nek način reče, ja, to je treba spremeniti na boljš, to je treba spremeniti na boljš, to je treba spremeniti na boljš, potem pa vidimo, ne, da imamo tudi ne samo, da imamo drugačne metode poboljševanja stvari, ampak da imamo tudi drugačne poglede na to, kaj je poboljševanje oziroma kaj je boljše in kaj je slabše. Ja, Janez, zdaj ena izmed tistih predstavnikov oblasti, ne, ki najbolj želi spreminjati utečene, bi rekel, pravila v družbi in način, kako dojemamo slovensko družbo, je tudi predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič in predlagam, da si pogledava zdaj posnetek, kako se je pred kratkim lotila enega izmed opozicijskih poslancev. Poglejmo. Človekovih pravic se je usedel v klop, kjer sedijo poslanci levice, torej tja, kjer je bilo ugotovljenih največ kršitev. Očitno varuh človekovih pravic ve, ki so največji izzivi. Hvala lepa. Hvala lepa, spoštovani gospod Reberšek, izrekam vam opomin za tole zadnjo pripombo, ki ste jo podali. Vas bom pa iskreno vprašala, ker je letelo seveda name, a ne, glede na otroke s posebnimi potrebami. Kaj dobrega ste pa vi storili za njih? Kaj ste pa vi za njih storili? Kater zakonski predlog ste podali? Kaj ste vi dobrega storili za njih? Kar sedite se, gospod Reberšek, je retorično vprašanje to. Tako da to uredili, gospod Reberšek. Vi osebno ste to uredili. Osebno Aleksander Reberšek, naslednja stvar. Bomo vprašali starše otrok s posebnimi potrebami, pa bomo videli, kako vas bodo pohvalili. Gospod Reberšek, izrekam vam drugi opomin, ker itak ne poznate zadeve, ne veste, zakaj se gre, nastopate populistično, tako kot vedno. Bodo pa starši otrok s posebnimi potrebami sami govorili o vaših izjemnih dosežkih. Hvala lepa, osedite se. Ne boste povedali do konca. Do konca bom povedal, ne boste povedali, razen če boste dali postopkovni predlog. Bom dal postopkovni predlog. Ajde, podajte postopkovni predlog. Nisem. Gospa Jeraj, vam se ni treba igrati odvetnika za zanga, boste poskrbeli za svoje postopkovne. Izvolite. Nisem, no, gospod Reberšek, predvidevam, da boste pokazali, ne, vse svoja nakazila, ki ste darovali 20.000 evrov. Pričakujem, da boste na naslednji seji prinesli vsa svoja nakazila. Zdaj, Janez, to je kar precej revolucionarn besednjak. Ne? To morava priznati, nismo navajeni, da bi predsednik oziroma predsednica državnega zbora pač na tak način komentirala nastope poslancev, dvomila v njihovo integriteto, verodostojnost, se norčevala v bistvu iz tega, kar govorijo, ko jih sila, da se na nek način zagovarjajo, ne? Češ, kaj so pa oni storili za neko pač družbeno skupino in tako naprej. In potem, ko poslanec celo odgovori, pa zahtevala dokaze za te njegove trditve in tako naprej. Ne? To, ne vem, a misliš, da gospa predsednica misli, da je še zmeraj
sodnice na sodišču, ampak to ne, recimo na nekem našem sodišču, ker upam, da se to vrstni dialogi ne dogajajo, ampak na mogoče kakem ameriškem televizijskem sodišču, ne, ker sodnik po domače rečeno nadere ne, obdolženga in se potem ta tam pokesa. Ja, verjetno si to kar dober umestil, torej v neko ameriško televizijsko sodišče. Bi kar primerna oznaka bila nek reality show, ki se nam dogaja tukaj na očeh. Ja, mislim, te stvari je težko razumeti. No? Težko je razumeti predvsem to, da ko beremo potem te komentarje, recimo post festum, a ne, ki verjetno dajo neko potrditev tudi njej sami, torej, da so stvari, ki jih počne, da na nek način ravna prav in da se moramo končno znebiti teh ukovov, tega formalizma, tega, ne vem, neke te stare kulture, da je čas za novo kulturo. Torej, ko komentatorji komentirajo, ga je dobro zabila, super je bila, res, tako rabimo, naj zabijajo, kakor se le da, ne, in tako. In to je, ne, v takem okolju dejansko, tako kot je nastavek te naslov te oddaje, dejansko se nam dogaja nek kulturni boj, ne, v tem najbolj, na nek način surovem smislu. Torej, kaj pravzaprav tista kultura, kamor nekam paše, pa kaj tista kultura, kamor tja ne paše, pa to, kar si rekel, no, kar si že v svojem uvodu povedal, na kakšen način se nekdo odzove na take vprašanja, na take pobude, recimo, ne, vendarle ne s takimi besedami, kot jih je uporabila naša Urška Klakočar Zupančič, ki je bila izrazito nesramna, sploh tist na konc, boste prinesel račune za tistih 20.000 evrov, tist je res neverjetno. No, človek si ne more misliti, da se lahko kaj tacga zgodi v našem parlamentu. Dober, pa v parlamentu se marsikaj dogaja, ampak iz strani torej predsednice parlamenta pa res, res težko. No. Vse to, ne, ker če zdaj poskušava biti hudičeva odvetnika, kje bi ona lahko izpadla tu pozitivno? Meni se pa zdi, da se enostavno obnaša neotesano, ne, tako kot si zdaj tudi sam rekel na konc. Se pravi, pač šlov, ki je povedal, kaj je naredil za to, kar ga je vprašala, ne, kaj je on naredil za pač otroke s posebnimi potrebami oziroma za družine, ki imajo otroke s posebnimi potrebami, potem je hotel od njega dokazila. Zdaj bo vsakič, ko bo nek poslanec pač nekaj govoril v državnem zboru, ga bo pač predsednica poklicala na odgovornost in bo rekla, prines dokaze, pričakujem, da boš prinesel dokaze na naslednjo sejo. Ne? Mislim, pa to presega tudi, bi rekel, že sicer revolucionarne standarde, ki smo jih navajeni, odkar traja Festival Svobode oziroma odkar pač imamo to svobodno oblast, ki jo imamo. Ja, tukaj sta dva problema. Ne? Ona se ima za ambasadorko, torej pobud za torej pobud, ki se tiče ranljivih skupin, torej še posebej otrok s posebnimi potrebami, torej že s tistim prvim boksarskim mečem v parlamentu in na ta način nakazala, da želi biti neka ambasadorica v tem kontekstu. Ne? Torej, zdaj pa, da ji bo nekdo prevzemal to vlogo v parlamentu, to pa res ne gre. Ne? Druga stvar pa je, da bi te dokumente lahko kdo drug prinašal, ne? Da bi predvsem v svojih lastnih vrstah, predvsem od svojega doktorja predsednika te dokumente zahtevala, mislim, da bi tam bilo bolj produktivno in bolj na nek način tudi koristno za Slovenijo, če bi od njega kakšno to dokumentacijo pridobivala, kaj zdaj je res, pa kaj ni res, pa če so izjave, ki jih daje predsednik vlade, resnične ali neresnične. Tako da tukaj gre se pa predvsem za to neverjetno lahkotnost dojemanja samega sebe v smislu neke izrazitega umanjkanja samorefleksije, to, kar sem že danes tudi ne dvakrat povedal. Na to, da sploh ne znaš presoditi več, kaj je kulturno, kaj je nekulturno, kaj se spodobi, kaj se ne spodobi, kdaj sem otesan, kdaj sem asertiven, recimo, kdaj sem agresiven, enostavno te pojmi ne obstajajo več. In ko te pojmi ne obstajajo več, je popolnoma vseeno, vse skozi neko svojo prizmo, to, kar sem že velikrat v tej oddaji razlagal, pa se mi zdi, da nikoli ne bom razlagal dovolj. Torej, skozi neko svojo prizmo vse presojati, samo kar jaz sem center sveta in kar se od mene vam pride, vse dobro. Ne? Tako, kot smo včeraj recimo z Janežem Šuštaršičem na moji konzervi ugotavljala, ne? Da je izrazito ne cool biti ne cool. Ne? In tukaj bi ona v vsakem primeru
če ne bi udarila na tak način, kot je udarila, na nek način izpadla nekul, torej da je ona ni več tisto, kar, a ne, kaj je pač gospod poslanec očital. A ne. Tako da to, no, a ne, ne dovolimo si več biti nekul. In to se mi zdi, da je kar problem, tudi v tem kontekstu, kar so že na začetku govorila, v samo podobi mladih punc in potem, ko te punce odrastejo v neke odrasle ženske, a ne, v kakršno je odrasla tudi Urška Klakočar Zupančič in potem dobimo osebnosti, ki ne znajo več presoditi, kaj se spodobi, kaj se ne spodobi, pa na kakšen način, dobro, sej tukaj lahko si rečemo, ok, spodobi, ne spodobi, sta res neke ukostenele, ukamenele besede, ki ne sodijo več v moderni diskurs, čeprav vidimo, da bi še vedno sodile, ampak da ugotavljamo oziroma da se opredeljujemo do tega, kaj pravzaprav je sploh tisto, kar gradi dialog. Torej, kaj je tisto, s čimer, ker vendarle parlament ne bi bil prostor dialoga, ne, že sama beseda na nek način to poudarja, ne, dobivamo pa eno grezenco, v kateri noben ve sploh ne zna pogovarjati se med sabo, ampak si samo mečejo neke besede sem in tja in potem dobimo take mineštre, kot je bila tale zadnja, recimo. Ja. Apropo dialoga, Janez, ne, ti si imel na svojem podcastu kot gostjo par let nazaj Niko Kovač, ne, ki se je prej nekratko omenil. Ne. Zdaj, danes se mi zdi to skoraj nepredstavljivo, da bi recimo Nika Kovač še prišla na konzervo. Kaj se je po tvoje vmes spremenilo, da je tega dialoga če dalje manj? Ne? Ker tako kot si rekel, če ga ni v parlamentu, ga tudi v družbi ni. Skratka, pač pogovarjamo se samo prepričani med sabo, ne? Vsa drugačna mnenja, ki nam niso pogodu, ali pa pač samo niso taka, kot se nam zdijo, pa strogo zavračamo. Mogoče bi to pojasnil na enem primeru, ki se mi pred kratkim zgodil. In sicer klical me je nekaj gospod, nek novinar iz Radija Slovenije, ki bi rad naredil eno torej soočenje, kaj imamo skupnega med Alešem Primcem in Luko Mescem. Hipotetično, ne? Torej, on bi rad to zorganiziral v kontekstu enega misijona, ki se zdaj v Kranjski dekaniji dogaja. In ko se je pogovarjal z mano, ne, sem jaz razmišljal o tem, ne, kaj zdaj bo to, a ne bo šlo, ne, in sem mu razložil, lej, jaz sem že poskušal večkrat dobiti te leve goste, pa jih izredno težko dobim zaradi tega, ker enostavno noče hoditi na neke take stvari, ki so bolj desno usmerjene. Ne? Mm. In potem je on rekel, ja, pa kako, sej, če bi on prišel na ta podcast, oziroma ne na podcast, ne, na ta pogovor, ne, torej na ta dialog, ne, bi si verjetno mogoče pa pridobil kakšno simpatijo. A ne razmišlja on tako, da če bi tja prišel, da bi si pridobil eno simpatijo. Ampak, a ne, potem sem mu povedal, da žal so te njegova predvidevanja nekako zastarela v tem smislu, da bi kvečemu zgubil še tisto, kar ima pri sebi, a ne, če se udeleži kakšne take, kako se temu reče, bogokletne prireditve, a ne, ne pa, da bi si pridobil neke simpatije, da stopa dialog z nekimi drugače mislečimi. Ne, in v tej fazi smo, ne, torej v fazi tega, da se bojimo na nek način izstopati iz nekih, recimo temu, okamenelih, dejansko okamenelih struktur, katerim pripadamo, nekih mehurčkov, v katerih smo, zato, da ne bi izgubljali še tistih svojih podpornikov, svojih simpatizerjev, ki jih imamo. In zato tudi Nika Kovač danes ne več prišla. Se mi zdi, da je tisto, da je takrat prišla, bil ujet en tak trenutek, kjer se mi zdi, je predvidevala, da lahko nagovarja tudi, recimo temu, ljudi, ki v mnogih stvarih mislijo precej drugače kot ona in da bi lahko rekel, lej, sej nekaj pa dober, pa dajmo to mogoče pa res zasledovati te cilje. Danes se mi zdi, da so te okopi veliko bolj strukturirani. Sej, če kdo nov, če kakšen nov player pride, za katerega še ne vemo, kam zdaj točem paše, če se nekako tako profilira, tam so stvari še možne, da se združuje neke take, recimo temu, ja, skrajnosti, bolj v smislu tega ena na ena, ne, ne da nekoga iz leve, pa nekoga iz desne, ki že vemo, kva bo, ne, kao. Ampak ja, to so neki simptomi, neka simptomatika te sodobne nedialoškosti. Jaz mislim, da je to treba presečiti, mislim, da je treba delati na tem, da se hodi tudi v okolja, kjer so tvoja mnenja mogoče manjšinska ali pa celo nasprotna tistim,
kateri ljudje te vabijo. Se mi zdi, da edin tako bomo lahko ustvarjali neki dejansko neki boljšega, ne, to, kar danes tudi o čemer govoriva. Je pa tukaj problem, a ne, vstopati v dialog z nečem, kjer se bo šele odločil, kakšno je tvoje stališče, je pa seveda tudi problematično. Ne. Zadeva deluje v predpostavki tega, da približen veš, kaj zastopaš in zakaj to zastopaš. Zdaj, Janez, stranka Levica je, deva reči, bolj dinamičen del te vladajoče koalicije, ne. Svoboda je v bistvu Robert Golob, ki v glavnem uživa na oblasti, SD se mogoče še išče. Stranka Levica je pa kar dinamična, ne, imajo te na nek način tudi revolucionarne predloge, ki spominjajo na to, da želijo spreminjati slovensko družbo. Recimo na misel mi pride pač to obvezno štempljanje, ne, in pa zdaj najnovejši predlog Luke Mesca po 8-urni pravici do odklopa, ne. Moram ti priznati, Janez, da če dalje teže prenašam Mesca, ki zdaj že vsake paštete ven skače in nam razlaga, 8 ur delamo, 8 ur spimo, ne? 8 ur pa vmes počivamo, to se mi zdi res taka argumentacija, mogoče za prvi razred osnovne šole ali pa še prej vrtec. Ne? A se da na ta način res, pač bi rekel, voditi državo, kjer ti v bistvu bi rekel neke svoje travme, ne? Ker verjetno on kot minister bi človek pričakoval, da je ves čas dosegljiv, pa bi zdaj rad, da bi sistemsko, če ga prav razumem, strežnik elektronske pošte zadržal sporočila, ki bi prišla v tistem času, ko on pač počiva oziroma spi in bi jih potem zjutraj prebral. Ne? Kaj ti praviš na to? Ja, mislim, definitivno so stvari povezane z neko njegovo osebnostjo, strastjo, recimo, da mu dava dobro konotacijo tem njegovim prizadevanjem. Ne? V tem konkretnem primeru gre recimo za izrazito delomržnjo torej tistih na levici. Delomržnja, pa ne mislim delomržnja v tem smislu, da bi se sovražili delo, ampak bolj v tem smislu, da je dojemanje dela izrazito povezano z nekimi negativnimi čustvi, ne, v tem smislu, ne, torej delaš za to, da zaslužiš, za to, da spoj lahko fre, kao, ne. Najverjetneje noben, zato so taki predlogi, ne dojema dela v tem smislu, da te lahko neko delo izpolnjuje, da lahko neko delo ti daje neko boljšo samopodobo. Ja, smisel lahko obstoja, ne? Smisel obstoja, na verjetno konc koncev ni počitek pa spanje smisel obstoja. Ne? Absolutno, ne, in ko tudi Mesec govori, ne, moja starša sta pa prišla dam ob 3, pa sta pol počivala 8 ur, ne, sem prepričan, da ni tako, ne, sploh njegova mama najverjetneje ni počivala pol naslednjih 8 ur, pa šla spat, ali pa se s hobiji ukvarjala, pa z ne vem čim, ne. Razen, če je kuho pa likanje, pa te stvari, kar je njegova mama tudi počela, najverjetneje opredelil kot njen hobi, ne. Takrat ni bilo melo, a veš, vse, če bi bili meli, potem ne bi počivali. No, dobro, da si mi še na to spomnil, ker tudi to sem hotel povedati, ne. Ta tesnoba, pa ta stres, pa ta ne vem kaj, o katerem tudi govori Luka Mesec, ki nam bo teh 8 ur po delovnem času naj nam bo prizanešeno s tem, ne. Sodobna družba je na tak način spremenjena, da seveda lahko Luka Mesec misli, da je problem recimo današnji tesnobnim občutkom vedno več državljanov ali pa neke izgorelosti ali pa nekega povišanega stresa, ne, da je to, da delodajalec zahteva od ljudi, da so ves čas, ne vem, na pozoru, da so ves čas čekirajo maile ali ne vem kaj počnejo. Ampak ni temu tako, ne? Če pogledamo recimo povprečnega državljana Republike Slovenije, ko neha s šihtom, gre na Facebook, gre na Twitter, YouTube gleda, skratka, ves čas je v nekem pogreša držlaje, ne? Točno tako, ves čas je v nekem ciklu točno tega, kar si rekel, torej izrazito močnih držljajev, ki spodbujajo tiste stvari, torej tiste receptorje, ki na nek način so prišparani za neke redke trenutke, zdaj ves čas želimo neko tako stimulacijo in iz tega izvirajo te problemi. Tudi če človek oddela
Torej od 6 do 2 ali pa od 7 do 3 ali pa kakorkoli teh 8 ur, pa pride domov, pa ves čas visi na nečem, kar mu znova spodbuja neke te dražljaje, bo isto stres. Tukaj se ta ne zmanjša, ne? Ni neka ta prostočasna dejavnost, ja, mi pa tako cool surfati po, ne vem, po Twitterju ves čas. Ne? In to tudi prenaša to. Ne? In, ljudje se ne, mislim ljudje, torej Levica najbrž, Luka Mesec se ne zaveda, da ta problem ni povezan s tem in da bi ta način, torej da bi človek mečkan bolj si usmišljeval svoje obdobje teh 8 ur pa tega dela, ki ga upravlja, da bi pripomoglo k zmanjšanju stresa, ne, k povečanju stresa, ne, da bi mogoče še kakšno stvar, kakšno idejo dobil popoldan, kaj jo, ne vem, verjetno odklopu niti od ideje ne smeš dobiti, kaj bi lahko pripomogel še pri svojemu delodajalcu ali pa v organizaciji, v kateri delaš. Tako da ja, lej, to so neke zablode, ki pa izhajajo, točno to, kar si rekel, to mi je bilo zelo všeč, ki izhajajo iz nekega osnovnošolskega drugega razreda mišljenja, tako bomo to naredili, pa bo pol super. Mislim, a ne, nažalost pa ne funkcionira tako. Zdaj, Luka Mesec nas je na družbenih omrežjih počastil tudi s posnetkom, ki ga ne bomo pokazali v želji po ohranitvi pač duševnega zdravja naših gledalk in gledalcev, kjer cepi drva, ne? In se mi zdi, kot prav Šanes, da tako se oni lotevajo pač, bi rekel, vseh stvari, tako kot se on loteva tega cepljenja drva. Ne? Se pravi, nekdo mu tam tisto klado naštima in pa on sekiro po njej vseka in je čist zadovoljen, ker pade na dva dela. Ne? Pa me sam zanima tvoje mnenje, zdaj, ko cepi drva Luka Mesec, kam to zdaj sodi, pod odklop ali pod delo? Pod spanje verjetno ne, ker v spanju ne verjamem, da to počne, tudi če bi ga Luna nosila, recimo. Ja, to je zanimivo. Čeprav se piše Mesec. Ne? To je zanimiv problem, ne? Kam bi on to uvrstil. On bi verjetno to uvrstil pod prostočasno dejavnost, ne pod tistinega odklop, kao sekam drva, pa izražam to svojo maskulinost do neskončnosti praktično, pa še snemajo me zraven, kar je super, kar je sploh dobro. Ne? Ja, pa še nekdo mi nastavlja drva. Ne? Pa še nekdo mi drva nastavlja. To je visoka raven specializacije, ki ponavad to sam delaš, če cepiš drva, ampak pri njih pa to delaš druge. A ne, je pa problem, a ne, če bo pa njegov sosed to delal, ki pa ne bo maral tega delati, pa bo rekel, le, jaz pa bi rad odklop, pa moram klele cepati drva. A ne. Tako da, a ne, tukaj je cel kup, mislim, se mi zdi to, no, ta filozofija tega, na kakšen način dojemamo svoj, torej svoj, yeah. svoj smisel pravzaprav skozi delo, skozi vse, kar v življenju počnemo. Ne? Je pa res, da takrat, ko imaš v roki sekiro, ne moreš odgovarjati na elektronske sporočila. To pa drži, ne? Yeah. Janez, a misliš, da je to zdaj že skoraj nujni pogoj, ne? Kondicijo sine qua non, da si aktiven v slovenski politiki, da se na ta način obnašaš? Primer, Anže Logar, ne, je gostoval v oddaji Marcel na TV Slovenija pri Marcelu, kjer je med drugim rekel, da na ameriških volitvah podpira Kamalo Harris. Vidiš v tem že neko prilagoditev Logarja na to ciljno publiko, ki jo očitno nagovarja Mesec s cepljenjem drv in Asta Vrečko s financiranjem pornografskih spletnih strani? To je izredno težko vprašanje, na katerega, mislim, sem razmišljal o tem, zakaj bi pravzaprav Anže Logar podprl Kamalo, ki ni razložil tega, ne? Je samo na vrhu, ker to so bila tista instant vprašanja, to ali to. Ne? Ni mi jasno, kaj s tem želi povzročati, je pa najverjetneje to, kar ti praviš. Torej, na nek način voditi kampanjo, a ne, sej, a veš, mogoče bo v tem kontekstu podprl Kamalo, pol v nekem drugem kontekstu, je pa seveda rekel tudi, no, še to, da poveva, da je tudi za torej nepremičninski davek, a ne? Tako da tukaj je nek globok korak v to polje tega sekanja drv, levičarskega sekanja drv, tako da, ja, mislim, težko je zdaj v tej fazi še reči, kam pravzaprav res sploh cilja Anže, ampak marsikaj ima zapovedati še, no, ja. Še, kar še ni povedal, ja. Rekel je tudi med drugim, da lahko sodeluje z vsakim, razen z Levico. Ne? Tako da, to je pa rekel, ja, pa tudi z Golobom je rekel, da ne bo sodeloval. To, ja. Tako da, prav, vsak je tudi pri njemu zelo ozek pojem. Ja, res ja. Mislim, kar je konc koncev normalno, ne? Sej je dober, da že tako a priori izključuješ, ok, ampak je pa res, če so torej
če so ideološki nastavki toliko drugačni, seveda težko sodeluje. Ampak najbolj izključujoč, da ne bi slučajno pozabil slovenski politik, je pa Janez Janša, ne glede na izjave Luke Mesca in Anžeta Logarja, ne? To se pa ne da presešti. Ja. Janez Zupan, najlepša hvala za tvoje notorične komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil tem, kako revolucionarna je oblastna kultura, že 1078. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali psihoterapija ali psihonorija. Vse o predlogu zakona o psihoterapiji. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.